ekipo v Turčiji iz osrčja Anatolije in za svojo novo ekipo že dosegel zadetek. V sodnikovem podaljšku na zadnji tekmi turške lige. O, zdaj pa John Karev, na katerega so naši pozabili. Karev in gol! Ojej, hladen tuš po dobrem začetku. V tretji minuti John Karev. Norvežanov tu po avtu, Iversen je podal, zamudil je Cesar, Mavrič ni vedel nekod nekam, Matej Mavrič, mislim, Karev pa je po svoji stari navadi, podobno kot v 7. minuti tekme v Oslu, torej dosegal prvi gol proti Sloveniji. Teda je tudi streljal, mislim, da z drugo roga, zdaj je priložnost za naš in gol! Izenačen je in strelj! Ko je dosegal gol v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo, tu Sebastian Zimerotič, tudi Norvežani se motijo, kakšen začetek tekme, tule Sebastian Zimerotič, dobro se je znašel na zahtevnem igrišču in hladnokrvno iz... Karev je seveda kot najboljši norveški nogometaš prisoten, neprestano na Norveškem, spremljajo njegove tekme in tudi Mavrič ve, kaj se dogaja, na vse zadnje igrave tudi na prvi tekmi v Oslu. Zdaj nevarno, priložno za Norvežane in gol! Ponovna napaka v obrambi in Klaus Lundekvam je dosegel ponovno vodstvo za Norvežane. Dve na začetku 24. minute, spet nespretnost naših, pogledajte, Hagen je bil že sam, Filekovič najbližji Mavriču, napaka ožje obrambe, Karev je bil višji tokrat od Mavriča, potem Hagen pa vsem sam, tu so naši povedli po kotih. 83. minuta, tudi Sandi Knaus je prišel v kazenski prostor. Nova žoga in gol! Gol, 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 gol! In strelec, koga bomo gledali? Tonči Žlogar! Hvala! Tjeda. Najlepša hvala, kdorkoli je že zaslužen za to. Tonči Žlogar, mislim, da je to bilo celo z ramo. Žlogar je seveda zaslužen, pa Čeh kot podajalec. Dobro, zdaj malo samo hvale, kateri kot sem rekel je treba streljati. Prenehalo je deževati. Videli smo 4 gole, torej usulo se je tudi golo na današnji tekmi. Sebastian Zimerotič in Tonči Žlogar sta bila strelca za slovensko reprezentanco. Zdaj pa Morten Gams Pedersen, velika priložnost za Norvežane in gol! Ne, v nogometu ni pravice. Morten Gams Pedersen, kak... Ti Norvežani so za našo reprezentanco zares zakleti. V
sodnikovem podaljšku Morten Gamst Pedersen po boju zvezdni vrsti, potem ko naši niso prišli do žoge, je takole zares mojstersko, to je treba reči, približno tako kot tudi ob koncu tekme v Oslu dosegal tretji gol za Norveško.